Dan, 5 podgan, 4, miši, mišija, vaja. Ven! Ti mišiš, štaj do 10. In miši. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Koliko lačnih ust imam pri hiši. Moji dragi otročički kozlički. Le kaj naj danes kuham za kosilo? Najbolje, da grem v zelenjavno trgovino, tam prodajajo uvoženo zelenjavo z celega sveta. Otročički, kozlički, pridite bliže, da vam nekaj povem. Stop igra. No, škoda, pa tako lepo se igramo. Poslušajte me. V trgovino moram, da kupim kaj za podzob. S teboj gremo. Predaleč je trgovina in premajhni ste še. Celo dopoldne bi čepetali, vsak grm bi osmukali. Pot bi trajala celo večnost. Jaz bom pa nazaj v eni dobri uri. Zelo bom pohitela. Poslušajte. Ostanite raje v hiši in dobro zapahnite vrata. Zakaj? Po našem gozdu hodi volk po tepuh. Je samo tisto, kar ukrade. Jaz se ga nič ne bojim. Kaj pa naj pri nas ukrade? Se še nič nisi kupila. Ti si bedak, a ne poznaš pravljice o volku in rdeči kapici? Tam je volk pojedel rdečo kapico in babico z očali vred. Joj, mamica, ostani raje doma. Nič se ne boj, kozliček moj mali. Saj imaš bratce, ki te bodo čuvali. Zapahnite vrata in jih ne odpirajte, razen ko bom jaz potrkala. Kdaj pa naj potem odpremo vrata? Kako pa bomo vedeli, kdaj boš ti trkala? Volk ima raskav glas in s črno dlako je poraščen tudi po tacah. Moja dlaka pa je bela. Pokukajte čez špranjo v vratih in ko boste videli moje bele tačke, odprite. To bom jaz, vaša mama. No, zdaj pa le zaprite in zapahnite vrata za mano. Pridni bodite, otročički moji. Potrpljenje je božja mastev. Prav splačalo se je počakati za tem grmom. Mama koza odhaja z nahrbtnikom. Gotovo gre po nakupih. Kar 7 otrok ima, jedel se bom za naprej in za nazaj. Saj so me same kosti. Prav nič lep nisem videti. Pa tudi kruli mi, neprestano mi kruli v želodcu. Potiho se splazim do vrat. Kozlički, odprite. Vaša mati se je vrnila. Kupila sem vam tako lepe stvari. Odprimo, mamica. Počakajte, to ni mamin glas. Naša mama nima tako raskavega glasu. Poglejmo, če špranjo, z kakšne barve dlako ima poraščene tačke. Rjave. Joj, to je volk. Saj sem rekel mami, naj ostane doma. Ne, nič se ne boj, saj ne bomo odprli vrat.
Hej, volk potepuh, se vemo, da si ti, ne pa naša mama. Ne boš naš pojedel, ker ti ne bomo odprli vrat. Kako pa veste, da nisem vaša mama? Ker imaš raskav glas. Naša mama koza tako lepo nežno zameketa. Naša mama ima tudi lepo, čisto belo dlako, tvoja pa je rujava in umazana. Saj te vidimo skozi špranje v vratih, kar pojdi drugam. Ja. Nekaj si moram izmisliti. Oj, kako sem lačen. Kaj, ko bi šel k pevskemu učitelju? Ja, morda bi me on naučil nežno meketati. Ja. Pozor, putke moje, volk prihaja, hitro se skrite v hlev, tja si ne bo upal. Moj star Petelin, pravijo, da si pevski učitelj, a bi me hotel naučiti meketati nežno in s tenkim glasom kot kozica. Kje se mu je zmešalo? Seveda te lahko naučim. Samo če mi obljubiš, da se boš izognil mojemu kurniku, tudi kadar boš najbolj lačen. Obljubim, samo nauči me nežno meketati. Pa se mu je res zmešalo. Putka kokodajska, si že znesla jajce? To jajce moraš spiti in še malo ga pogrgraj. Lupine pa lahko izpljuneš. To najbolje pomaga pri raskavih glasilkah. Jaz sem volk, saj nisem dihur. Zato je pogrgraj. Dalj časa boš grgral, svetlejši glas boš dobival. Pa ne pozabi, ne približuj se mojim kuram. Moje drage kozice, odprite vrata, jaz sem vaša mamica. Počakajte, pokukajmo skozi lino v vratih. Glas ima že nežen in svetov kot naša mamica. Tačke pa ima črne in kosmate. To je volk! Ne odprite se paha! Sej te vidimo, ti si volk! Volk si! Adijo, kosilo. Kako sem jezen.
K mlinarju pojdem. On melje moko. Morda mi bo po poti padla v glavo pametna ideja, kako pretentam te kozličke otročičke. Mlinar, daj mi malo moke. Najbolj bele, kar si jo danes namlel. Kaj ti pa bo moka? Saj volkovi ne pečete kruha. Obljubim ti, mlinar, da ne bom več strašil po tvoji grapi. Samo daj mi toliko moke, da si pobelim tace. Hočem imeti belo dlako na tacah, ne črne, belo kot sneg. Potem pa stopiš še v testo. Sprimeti dlake in ko se posuši, boš imel prekrasne bele škorenčke. Prav prijazen si, mlinar. V testo praviš. V testo. Tako? Ja, tako. Še z malo moke te potresem. Prave bele škorenčke imaš. Pa ne pozabi, kaj si obljubil, da te ne vidim več v naši dolini. Drži, mlinar. Hvala ti, mlinar. Kaj mu roji po glavi, temu volku? Svetlo in nežno. Dlako mi je mlinar posul z moko. Zdaj mi mora uspeti. Mora! Hej, kozlički, vaša mamica sem. Prinašam vam dobrote. Odpahnite in na široko odprite vrata. Mamica! Pokukajmo skozi špranjo. Bele tačke, res je naša mamica. In tako lepo, nežno mekata. Odprimo, gremo na travnik pred hišo. Joj, prevaral nas je. Mamica, volk! Slišimo se. Jaz se skrijem pod posteljo. Jaz po predalnik, Jaz pod mizo. Jaz v omaro. Jaz v peč. Kam pa jaz? O, mamica, tukaj v omaricu stenske ure se skrijem. Tako. Kam pa ste se poskrili? Vas že najdem in pohrustam. Moja lakota je gromozanska. Najprej pogledam pod posteljo. Zdaj pa v predalnik. Zdaj pa pod mizo. Zdaj pa v omaro.
A zdaj pa v peč. Tako je vedno, kadar se odpravim na mestno tržnico. Ne, preveč dobrod vidim, jih kupim, domov pa tovorim kot osel. Ne, še malo, še ena zelena jasa, pa sem doma. Ne. Kaj pa je to? Odprta vhodna vrata. Ti neubogljivi potepini. Ne. Kaj pa, če je bil volk? Joj, kozlički, otročički, kje ste? Ne! Vse razmetano, vse popackano. Nesreča, kje ste moji otroci? Ne! Otročički moji, ne! Mamica, jaz sem tu v urini omarici skrit. Odpri me. Kaj se je zgodilo? Hitro mi povej, kaj se je zgodilo? Prišel je volk, lepo nežno je meketal, tako kot ti, in tudi belo dlako je imel na tačkah. Pa smo mu odprli. Mamica, nimam več bratcev in sestric. Požrl jih je volk s kostmi in dlako vred. Videl sem. Kam pa je šel? Si videl? Držal se je za trebuh in odracal, najbrž nedaleč, mamica. Hitro zapriva vrata. Počakaj, pojdiva za njim. Primi se me za rep in prav nič se ne boj. Imam roge, nabodem ga. Ne. Smrčanje slišim. Poglej, tam za grmom leži. Pa kakšen velik trebuh ima. Moji kozlički, morda so pa še živi. Ne. Steci hitro v hiško in prinesi škarje, sukanec in veliko iglo. Morda bom rešila moje otročičke. Še na hrbet prevrnem. To požrešno mrho. Tako. Še zbudi se, ne? Na, mamica, škarje, sukanec in iglo. Daj mi škarje. Razparala bom mrcini trebuh. In če so moji otročički še živi, bodo poskakali ven. Saj so kozlički. Mamica! Mamica! Pst, zdaj pa mi pomagajte. Napolnili bomo volkov trebuh s kamni. Pohitite! Tako, še zašijem ga. Zdaj pa v hiško, preden se zbudi. Joj, kakšne skrbi ste mi naredili, neubogljivi otročaji.
Zbudil sem se, tako me žaja. Kozlički me tako žajajo. Ja. Najbrž sem se preveč najedel. Preveč sem jih požrl. Mislim, da kar vse. To bo stara koza gledala, ko bo prišla domov. Ja, pit grem. Zakaj bi trpel že? Tam za hišo je vodnjak. Ti kozli se mi trhljajo po trebuhu kot okrogli kamni. Res sem se preveč nažrl. Poglej, mamica, volk raca proti vodnjaku. Kamni ga žejajo. Nagnil se je. Trebuh me bo potegnil navzdol. Pada! Nočem se kopati, samo pil bi rad. Še vtanemo. Kako sem težak. Volk je padel v vodnjak, volk je padel v vodnjak. Prav je, hudaba je bil in požaru. Stop igra, stop igra. Najprej boste pospravili po hiški, pometli, pobrisali in sebe očedili. Potem pa lahko. In ne predaleč od kuhinjskega okna, da vas vidim. Stari ljudje so radi pripovedovali, kako je bilo včasih. Je bila njihova pripoved živa resnica? Morda. Morda pa tudi ne. Morda je bila njihova pripoved le prijetna laž in to lažba v težkih časih, ki so jih morali preživeti naših dedov dedje in pradedje, pa naših babic babice in prababice. Kdo bi to vedel? Pravljice so se navadno začenjale. Za 9 gorami, za 9 vodami so v 9 deželi živeli 3 bratje. Ali pa nekoč je živel kralj, ki je imel lepo, kaj lepo, prelepo hčer, da se je vsakdo čudil njeni lepoti. Velikokrat smo otroci slišali, nekje daleč, daleč je živel pastir, ki je bil zmeraj vesel in dobre volje, pa ne je sijalo sonce, lil dež ali bila toča. Moja babica, ki je tako kot vse babice tega sveta imela zelo rada svoje vnuke in vnukinje, nam je v tistih časih, ko še ni bilo plošč, kaset, televizije in podobnih naprav, pripovedovala pravljice ob zimskih večerih. Zavzeto smo jo poslušali in prav nobena beseda nam ni ušla.
V naši deželi kroži med ljudmi veliko pravljic. Prav posebna pa je tista o rdeči kapici. Kdo nam lahko potrdi, da je resnična? Samo rdeča kapica in njena mati bi lahko potrdili. Toda rdeče kapice in njene matere že dolgo, dolgo ni več. Bilo je to v tistih časih, ko si ljudje in živali niso bili tako vsak sebi, kakor dandanes. Takrat je živela majhna, srčkana deklica, ki jo je vsakdo vzljubil, če jo je le pogledal. Najrajši pa jo je imela njena babica. Najrajši pa jo je imela njena babica. Ta sploh ni vedela, kaj vse bi ji dala. Ko se je spustil mrak nad gozdove in jezera in so sence zagrnila otroški smeh, se je babica obrnila k ljubljeni deklici. Tako, deklič moj, sešila sem ti kapico iz rdečega žameta. Zame, babica. Zate. Lepo mirijo. No, zavrti se, da si te ogledam. Kako je lepa. In kako ljubko ti pristaja. Prav vesela sem, res. Tako je lepa, da ne bom nikoli več nosila nič drugega. Nikoli več. Če je pa tako, ti bomo odslej rekli rdeča kapica. Rdeča kapica. Rdeča kapica. Rdeča kapica. V šoli dobro se učim, že do 100 preštejem. In kako mi je ime, vedeli bi radi, vsakdorkoli me pozna, pravi rdeča kapica. Rdeča kapica. La. Rdeča kapica. Prosim, mama, tukaj sem. Že dolgo nismo obiskali babice. Na, rdeča kapica, tu imaš kos pogače in steklenico vina in nesi to naši babici. Babica je bolna in slaba in to ji bo dobro delo. Pokrepčala se bo. Takoj bo, mama, samo še... No, le hitro se odpravi, da ne bo prevroče. Ampak, mama, do babice 2 uri hoda, jaz pa... Zato me dobro poslušaj. Ko prideš v gost, hodi lepo naravnost in ne tekaj po stranskih stezah, da ne boš padla in razbila steklenice. Tako bi babica ničesar ne dobila. Prav, mama. In ko stopiš v sobo, ne pozabi voščiti dobro jutro in ne kukaj prej po vseh kotih in kotičkih. Vse bom napravila, kakor je treba. Rdeča kapica, rdeča kapica. Košarico si pozabila. Res. Še nekaj si pozabila. Prosti, mama. Nasvidenje. Pridna bodi, rdeča kapica. Srečno pot. Dobro jutro, gost. Dobro jutro, ptički. Dobro jutro, ježek. Pozdravljen, veter.
Dobro jutro, potoček. Glej, no, glej. Deklič. Dobro jutro, rdeča kapica. Dobro jutro, volk. Kam pa kam, tako na vse zgodaj. K babici sem namenjena. Kaj pa imaš v košarici, rdeča kapica? Kos pogače in steklenico vina. Včeraj smo pekli, pa ne se babico, ki je bolna in slaba, malo posladka in pokrepčastim. Rdeča kapica, kje pa stanuje tvoja babica? O ja, kakšni 4 ure hodajo še. Čisto v gozdu, pod 3 visokimi hrasti in njena hišica. Okrog nje je leskova meja z lešniki. Saj jo gotovo poznaš. Poznam, seveda jo poznam. Ta mlada, rahla stvarca. To bo odličen prigrizek, ki bo še veliko bolje teknil, kakor stara babica. Lepo zvito se jo je treba lotiti, pa bomo obe pohrustali. Gre z mano, volk? Veš, jaz bom... Poglej no, rdeča kapica, te lepe cvetke, ki rastejo vse okrog tu ob poti. Zakaj si jih malo ne ugledaš? Pa res. Ampak mama mi je naročila, da ne smem. Mislim, da niti ne slišiš, kako milo prepevajo ptičke. Tako zamišljeno hodiš po stezi, kakor bi šla v šolo. Pa je tu v gozdu vse tako veselo in zanimivo. Pa res, prav imaš, volk. Poslušaj. Če natrgam žapek za babico, ga bo gotovo zelo vesela. Kako lepo plešejo sončni žarki med listi dreves. Saj še zgodaj, bom že pravi čas prišla k babici. Kako si ti lepa, kar v šapek te bom vzela. No, ti si pa še lepša. In tam so še lepše. Tako je dobro in prav. Globje, čedalje globje v gozd. Naprej, kar naprej. Pa jo zdaj oberem naravnost proti babičini hišici. Kar pot pod noge. Kdo je zunaj? Rdeča kapica, prinesla sem ti pogače in vina. Odpri mi. Kar na kljuko pritisni. Preveč sem slaba, ne morem vstati. Tako.
ni več. Zdaj si bom oblekel njeno obleko. Na glavo si bom poveznil njeno čepico. Legel bom v njeno posteljo. Kako je mehka. Še zaveso pri postelji bom moral zagrniti. Pa zdaj počakal bom. Oh, take rožice pa še nimam. Pa take tudi še ne. Oh, koliko sem jih nabrala. Se jih ne morem več niti držati. To bo babica pogledala. Joj, na babico sem skoraj pozabila. Koliko časa sem nabirala šopek? Kdo ve? Hitro, hitro moram k babici. No, kako to, da so vrata odprta? Babica! Babica! Čudno, kako tesno mi je danes pri srcu, pa sem bila drugače zmerom tako rada pri babici. Dobro jutro! Nič ne bom kukala po kotih in kotičkih, ker k posteli grem in odkrnem zaveso. Ojej, babica, čepico imaš potisnjeno globoko na obraz in tako čudna si videti. Joj, babica, kako velika ušesa imaš. Da te lahko bolje slišim. Joj, babica, kako velike oči imaš. Da te lahko bolje vidim. Joj, babica, kako velike roke imaš. Da te lahko bolje skrabim. Joj, mene, babica, kako grozno velika usta imaš. Da te lahko požrem. Zdaj sem pa res sit. Legel bom in mirno zaspal. Spet nič. Tiho. Pst. Kaj pa je to? Kdo bi to bil? Pridi, kuža, pridi.
Iz hiše se oglaša. Neverjetno, kako močno smrči uboga stara žena. Moram le pogledati, če se ji ni kaj zgodilo. Vrata so odprta. Čudno. No, volk leži v posteli. Tukaj si, Marcina stara. Že dolgo te iščem. Previdno bom nameril, da ne zgrešim. Čakaj. Volk je ne mara babico požaril. Mogoče jo lahko še rešim. Le kje so škarje? Tukaj so, med pletilkami. Počasi in previdno. Koga vidim? Rdeča kapica? Počakaj malo, počakaj. Tako. Kako me je bilo strah, tako temno je bilo v volkovem trebuhu. In kje je babica? Jo ne vem. Tukaj sem. Ojej, komaj sem še živa in komaj še diham. Nekaj debelih kambov sem prinesla. Jih bomo stlačili volku v trebuh. Kako tišči. Kako tišči. Ven, hitro ven. No, kamni so tako težki, da je kar omahnil in padel mrtev na tla. Ljuba moja rdeča kapica, rešeni sva. In tole babica pošilje zate mama, da si boš opomogla. Hvala, dekličti moj dragi. Sedite, lovec. Natočim vam vina v zahvalo, ker ste rešili mene in mojo rdečo kapico. Ja, to je vendar za vas, babica. Ne, za vse bo dovolj. Za naju 2 kozarca vina, zate rdeča kapica pa kos pogače. No, sedite vendar. Na zdravje. Na zdravje. Zdravje je najpomembnejše na svetu, vsaj zame. Na zdravje. Kako neprijazno je jesensko vreme. Rdeča kapica. Prosim, mama. Hladni dnevi prihajajo, zato pojdi k babici. Na, rdeča kapica, tu imaš šal in rokavice in nesi to naši babici. Babica je še vedno slaba in to ji bo dobro delo. Pogrela se bo. Pa v tem le vetru, mama. No, bogaj me prosim. Prav, mama. Ko prideš v gost, hodi lepo naravnost in ne tekaj po stranskih stezah. In ko vstopiš v sobo... Ne bom pozabila voščiti dobro jutro. Tako je prav in lepo. In ne kukaj po vseh kotih in kotičkih. Vse bom napravila, kakor je treba. O, ti moj otrok. Srečno pot. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. Dobro jutro, gost. Dobro jutro, potoček, kako si zrasel. Dobro jutro, ptički. Ja, odleteli so na jug. Pozdravljen, veter. Kako si hladen. Dobro jutro, volk. Pa kam že tako ne vse zgodaj, Rdeča kapica? K babici sem namenjena. K babici? Kje pa stanuje tvoja babica, kaj? Kakšen 4 ure hodaje še. Ne boš me premutil, požrešni volk. Dale, čisto v gozdu, daleč. Rdeča kapica, tu v gozdu je vse tako veselo in zanimivo. Zakaj hodiš le po glavni poti? Ozri se naokrog. Koliko malih stezic je tu, koliko zanimivih stvari bi videla, če bi široko odprla oči. Bo mogoče kasneje, volk, mudi se mi k babici. Ne hiti, ne hiti. Naprej moram. Pozdravljena, Rdeča kapica. Mogoče se še kdaj vidiva. Prav kmalu. Upam vsaj. Babica! Kaj pa je, deklič moj dragi? Kaj se je strašnega zgodilo? Veš? Kaj? Veš, babica, v gozdu spet je bil volk. Ojoj, kako trepetaš, ubogi otrok. No, pomiri se. Kaj je bilo, povej. Veš, babica, spet sem srečala volka. Drugega volka. Poščil mi je dobro jutro, ampak njegove oči so tako slabo žarele, ko me je gledal. Gotovo bi me požrl, če ne bi hodila po glavni poti. Kdo ve. No, pridi, zaklenili bova vsa vrata, da ne bo mogel v hišico. Tako. Zdaj pa tiho, da naju ne bo slišal. Hej, babica! Hej! Odpri, babica! Jaz sem Rdeča kapica! Prinašam ti, dobila boš... Ja, odpri, babica! Ne verjamem, da ni babice doma. Gotovo me ne sliši. Ali pa je Rdeča kapica povedala o meni. Lepo čakaj ta. Previdno se splazim za hišico, zlezem na streho in počakam, da pade mrak. Ko se bo Rdeča kapica vračala domov, ji bom neslišno sledil in jo v temi požrl. Previdno. Si ga videla, Rdeča kapica? Kako potuhnjeno se plazi za hišico. Skočil je na streho. Skriva se za dimnikom. Ne boš naju potegnil, mrcina. Dobro me poslušaj, Rdeča kapica, in stori vse, kakor ti bom naročila. Rdeča kapica, pridi, Rdeča kapica. Vzemi vedro z vodo, v kateri sem včeraj kuhala klobase.
Znosi jo v tisto kamnito korito na dvorišču. Takoj, babica, že nesem. Dobro, dobro. Vso znosi, Rdeča kapica, vso. Jaz sem stara in betežna, ne morem. Že tečem, babica. Glej, kako volk steguje vrat. Vsak hip bo pokukal izza dimnika. Boš videla, premamil ga bo von klobas. Ojoj, drsi! Ojoj, padel bom! Pa nas ne bo več preganjal, mrcina hudobna. In nič več nas ne bo strašil. Zdaj bom lahko mirno prišla še kdaj k tebi, babica. Tako je, dekličti, moj dragi. No, mami reci najlepša hvala za darilo. Tako bom laže počakala hladne zimske dni. Ej, Rdeča kapica, zdaj pa hitro domov, da ne boš pozna. Dnevi so vse krajši. Že tečem, babica. Rada pojem, se vrtim, skačem in se smejem. V šoli dobro se učim, že do 100 preštejem. In kako mi je ime, videli bi radi. Vsakdorkoli me pozna, pravi Rdeča kapica. In ko se spušča mrak nad gozdove in jezera in sence zagrnejo otroški smeh, od tistih časov dalje nikogar več ne preganjajo zlobni volkovi. In v otroška srca se naseli mir. Hej, prijateljček, kakšen lep dan. Si slabe volje? Ne, ampak potikanja po svetu sem sit. Če je samo to, ustavila se bova. Kje? V mestu, ki se mu bližava. Tudi jaz imam dovolj prašnih cest in strganih podplatov. Imenitno. Sediva pod prvo drevo in začniva misliti, česa bi se lotila, da bi se nama dobro godilo. Ni treba, že vem. Že veš? Ja, poslušaj. Lotila se bova tkanja. Česa? Tkanja. Cesar tega cesarstva neznansko ceni nova oblačila. Ustregla mu bova in ga oblekla od nog do glave, ampak na prav poseben način. Greva! Veš kaj? Povej mi, kaj več o tistem cesarju. Kaj naj ti povem? Ves svoj denar izda za obleke in ne zmeni se za nič drugega. Ne za svoje vojake, ne za cesarovanje, ne za gledališče. In namesto, da bi napravil kaj pametnega za svoje ljudstvo, čepi v oblačilnici in pomerja obleke.
Celo na sprehod se pelje samo zato, da pokaže svojo novo obleko. In kaj bova midva? Bo že videl. Za začetek bova odkorakala na grad in prosila za sprejem. Med potjo ti bom vse razložil. Presvetli cesar, oprostite, da vas motim, ampak pred grajskimi vrati stojita dva popotnika in prosita za sprejem. Ker za sprejem prosita. Nimamo časa sprejemati nekakšnih popotnikov, minister. To bi vi, ki ste že dolgo minister, lahko vedeli. Ja, lahko bi vedeli. Pomeriti moramo nov klobuk s pavjimi peresi. Pravita, da sta tkavca. Tkavca? Noter. Ponižno se vam klanjava, vaše cesarsko visočanstvo. In vas prosiva, da nama ne zamerite, ker sva si drzni. Že prav. Tkavca sta, pravite? Ja, vaše cesarsko visočanstvo, tkavca. Dalje. Tkavca sva in tkeva najlepše blago, kar si ga je mogoče zamisliti. Zvedela sva, da ima vaše cesarsko visočanstvo na dose izbran okus in prišla sva vam ponuditi svoje usluge. Najno blago je najlepše na svetu. Barve in vzorci so tako čudoviti, da jih ni mogoče primerjati z ničemer. In obleke. Sešite iz tega blaga imajo čudežno lastnost, da jih neumen človek ali človek, ki ni sposoben za opravljanje svoje službe, ne vidi. Krasna oblačila. Če bi jih imel na sebi, bi marsikaj izvedel. Zvedel bi, kdo v mojem cesarstvu opravlja službo, za katero je nesposoben. Ločil bi pametne od neumnih. Krasno. Poslušajta, vidva, to blago morata takoj stkati za nas. Rada, vaše cesarsko visočanstvo, vendar pa reveža sva, nimava denarja, potrebovala bi statve, svilo, zlato ni, hrano, prenočišče, denar. Seveda. 3 mošnje zlatnikov vama damo za začetek. Vidva pa se takoj lotita dela. Pojdite, sprejem je končan. Tako življenje mi je všeč. Statve ropotajo. Si opazil, da prazne statve precej ropotajo? Polne žepe denarja imava, statve pa prazne. Joj, kaj pa, če pride kdo pogledat, pa ne bo nič videl. Nobenega blaga. Ne pride. Saj vsi že komaj čakajo, da bi videli, kdo je bolj neumen. Tole čudežno moč najnega blaga sva si pametno izmislila. Pozdravljena, mojstra. Naš presvetli cesar so me poslali pogledat k vama. Star sem in pošten in glavo, da imam na pravem mestu, so rekli. In znal, da bom pravilno presoditi, kako napredujeta. Seveda, izvolite. Kar oglejte si. Bliže stopite. Sicer ne boste dobro videli tega čudovitega vzorca. In barv ne boste razločili tako natanko. Vzorec je prekrasen, ali ne? Te vijuge, ti barvni odtenki. Ta lesk, ta mehkoba. Naj me strela, če vidim kakšno blago. Tik ob statvah boste najbolje videli. Izvolite, prepričajte se. Presneto. Ali sem neumen ali kaj? Tega ne sme nihče opaziti, da nisem sposoben za svojo službo. Ne. Ne smem povedati, da ne vidim blaga. No, kaj pravite? Kar onemeli ste.
Vam je tako všeč? Krasno je. Ta vzorec, pa te barve. Cesarju bom rekel, da je čudovito. Mama, to naju zelo veseli. Res, zelo naju veseli. Vse kaže, da bova spet dobila obisk. Ja, samo tokrat bo višji. Ko je prišel tisti minister, ni bilo fanfar. Sam cesar gre. Vse mesto že govori o vajnem čudovitem blagu, mojstra. Tudi mi bi ga radi videli. Kje pa je? Izvolite, vaše visočanstvo. Kam pa? K stat vam, vaše visočanstvo. Kaj pa bomo tam? Mi bi radi videli blago, ne statov. Saj ga boste, visočanstvo, na statvah je. Na statvah? Ja, presvetli cesar. Izvolite si ga ogledati. Kako čudovito blago, kakšen vzorec, kakšne barve. Le bliže stopite, vaša cesarska milost. Takega blaga še niste videli. Jaz prav nič ne vidim. Statve so prazne. Ali sem neumen? Potem nisem sposoben za cesarja? To bi bilo grozno. Zelo lepo blago je. Naravnost, čudovito blago. To blago zasluži mojo, našo najvišjo pohvalo. In vidva bosta odslej cesarska tkavca. Hvala. Srečna sva, da ste zadovoljni, visočanstvo. Srečna sva, da nama je uspelo. Visočanstvo, takoj vam morajo sešiti obleko iz tega čudovitega blaga. Take obleke še niste imeli na sebi. To lahko narediva midva? Takoj lahko začneva. In čez nekaj ur se bo vaše cesarsko visočanstvo že lahko odpeljalo na sprehod v novi obleki. Prižgi vse luči, da bova bolje videla. Prav imaš, takega blaga ne smeva narobe urezati. In se šiti? Kam pa naj... Naj sedejo vaše kraljevsko visočanstvo. In vi, minister, tudi. Spremstvo pa naj počaka pred vrati. Siben, alo, Siben. Zasukala se bova, 1, 2, 3, bodo oblačila gotova. Škarje. Tu so. Šivanka. Tu. Nit. Minister, ali kaj vidiš? Ja, vidim. Najprej hlače. Na to suknič. Minister, kaj pa vidiš? Aha. Vsak čas bo. Kaj? Suknič. Aha. Le še nekaj šivov. Plašč. Ja. Plašč tudi. Je že urezan. Če bi lahko po pravici povedal, bi rekel, da ni nikjer, pa ne sme. Ta dva patrona opletata z rokami po zraku in mahata s škarjem in šivanko kot pesmo ena, ampak videti pa ni nikjer nič. Izvolite, visočanstvo. Oblačila so narejena. Vsi sem. Tu so hlače. Tu suknič. In tu plašč. Tako lahko je, kot pajčevina. Človek bi mislil, da nima ničesar na sebi. A prav v tem je vsa lepota. Če izvoli vaše visočanstvo odložiti svojo obleko,
vas oblečeva v novo. Ja. Pomagala bi vam, če dovolite. Ja. Najprej plašč. Suknič. Hlače. Zdaj pa oblecite nova oblačila, visočanstvo. Takih še niste imeli. Kako lepo vam pristajajo, visočanstvo. Kakšen vzorec. Kakšne barve. Kakšen kraj. Čudovit. Prekrasno. Obrnite se še enkrat, visočanstvo. Naj si vas vsi dobro gledajo. Minister, stopili ste cesarju na plašč, umazali ga boste. In pomečkali. Joj, pa res. Oprostite. Te barve, ta vzor. Kako se lesketa. Joj, kar vid jemlje. Mamica, se cesar nima ničesar na sebi. Kaj pravi? Ničesar? Ničesar, da nima na sebi? Saj res nima. Nima! Kaj res nima ničesar na sebi? Nima. Cesar nima ničesar na sebi!